Česa Slovencem v prihodnem letu ne želite? Kaj jim ne želim? Najši mi povedal, kaj jim želim. Želim jim zdravja. To ni vprašanje. Ne želim jim kaj svem, vojne ali ne vem, lakote. Ampak želim jim pa veliko zdravja. To je tisto bistveno. Kaj si pa sami sebi želite v prihodnem letu? Tudi veliko zdravja. Ne samo sebi, ampak tudi moji familiji, mami, očetu, moji ženi, vsem mojim najbližjim.